Devet osmin je taktovski način s koreninami v tradicionalni glasbi iz Bližnjega vzhoda. Predvsem aksak, v prevodu šepavec, je pomemben vzorec s tipično ritmično strukturo ljudske tradicionalne glasbe Turčije. Zan je značilen način dvodobnega in trodobnega ritma, ki zaradi menjave poudarkov težke in lahke dobe deluje kot spotikanje, šepanje. Dva plus dva plus dva plus tri. Dum teke dum teke tek. Vanja Mervič na razstavi v galeriji Dimenzije napredka ponuja na ogled končne rezultate projektov, ki jih je ustvaril do sedaj. Posamezna dela razstave ponujajo celoto, ki nas prisili k razmisleku o času. Čas kot trenutek. Čas kot minljivost ali nenehno ponavljajoč element mantre. Čas, ki ga umetnik ne ponuja kot matematična dojema, temveč kot nekaj metaforičnega, življenjskega. Vanja Mervič kljub uporabi novodobnih tehnologij ostaja zvest liriki in likovnemu svetu, ki nas prevzame. Dum teke dum teke tek. Vreden Faustovega krika, postoj, trenutek, tako si lep. Razstava je na ogled do 26. avgusta.